V družbi Salonit Anhovo smo junija 2016 organizirali dneve odprtih vrat z naslovom V kakšnem okolju živimo. Merjenja in študije so predstavili strokovnjaki z Biotehniške fakultete, Agencije Republike Slovenije za okolje, Nacionalnega laboratorija za zdravje, okolje in hrano Maribor, Inštituta Jožef Stefan, Elektroinštituta Milan Vidmar, EVT Sistemi in družbe Salonit Anhovo. Obsežni okoljski podatki o stanju okolja v okolici družbe Salonit Anhovo potrjujejo, da največja slovenska cementarna dobro obvladuje svoje vplive na okolje. Salonit Anhovo izvaja vrsto nadstandardnih meritev tudi na področju spremljanja vplivov kamnoloma. Rezultati meritev tresljajev izkazujejo, da so vplivi bistveno nižji od mednarodnih standardov. Tresljaji zaradi razstreljevanja so v bistvu valovanje, ki se širi skozi tla. Intenzivnost tresljajev je pač v največji meri odvisna od oddaljenosti kraja miniranja in pač od same količine razstreliva. Slovenskih standardov za opredeljevanje nekega stresanja tal v Sloveniji nimamo, zato se poslužujemo nekih evropskih norm, to obstajajo pač avstrijski in pa nemški standard. Te norme opredeljujejo neke maksimalne dovoljene hitrosti nihanja tal za različne objekte, za stanovanske, za industrijske in pa za objekte pod spomeniškim varstvom. Mi se poslužujemo pač teh mejnih vrednosti, ki jih podaja standard, nemški standard, DIN 4150, prav zaradi tega, ker so postavljene najstrožje meje za dovoljeno tresenje tal. Rezultati za merilno mesto Morsko najprej, podane so maksimalne vrednosti za posamezno leto. Vidimo, da smo precej nizko. Rdeča črta nam podaja mejne vrednosti za stanovanjske objekte, medtem ko zelena mejne vrednosti za objekte pod spomeniškim varstvom. To so pa spodaj so pa naši rezultati izredno nizki. Merili smo tudi neko ozadje, izredno nizko, tako da za rodež sicer malo višji podatki, še zmeraj izredno nizko pod neko mejno vrednostjo, tudi za objekte pod spomeniškim varstvom. Z namenom omilitve teh intenzivnosti, teh tresljajev, se je doslej v kamnolomu pač zmanjšalo premer minskih vrtin in začelo se je z redno uporabo neelektričnih detonatorjev, ki omogočajo dokaj zanesljivo aktiviranje tega razstreliva v dnu vrtine tudi v prisotnosti vode. Tako da intenzivnost tresljajev na stavbah okolici kamnoloma Rodež je pod mejo, ki je predpisana z tem nemškim standardom, ne samo za stanovanske objekte, ampak tudi za objekte pod spomeniškim varstvom. Tako da je izredno nizko.